Drage dame, dragi gospodje, dober večer in dobrodošli v objemu ustvarjalnosti nocojšnjih gostiteljev, pevk in pevcev mešanega pevskega zbora Glas Groblje. Naslov njihovega 33. samostojnega letnega koncerta, Pa kako bom ljubila, kaže v najmanj dve smeri. Gotovo je, da bodo pevci in pevke nocoj skrbno vstopali v svet ljudskega glasbenega izročila, pa tudi, da bodo v njem srečevali tiste napeve, ki izpričujejo nepreštevne zaplete in dramatizacije vsakršne ljubezenske zgodbe. Koncert poteka v okviru festivala ljubiteljske kulture, ki ga prireja Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in našo pozornost v tem letu usmerja k dvema obletnicama. V sredo je bilo točno 100 let od smrti pesnika Srečka Kosovega. 21. novembra pa bomo natanko stoletje oddaljeni od slovesa pisateljice Zofke Kveger. 100 let mineva od dveh sila ustvarjalnih življenj. Od življenja pisateljice, ki si je tik pred prelomom stoletja postrigla lase in nadela kravato, obenem pa zapisovala življenje tedanje ženske, ki je zahtevala več dostojanstva, več možnosti, več svobode. Od življenja pesnika, ki vam je nemara bolj kot po ljubezenski poeziji znan po verzih, iz katerih zeva tedanji duh časa in pesnikov odnos do rodne, kraške pokrajine. No, njegova ljubezenska politika ni nič manj očarljiva. Pa kako bom ljubila, je torej vprašanje tega večera, ki ga je Srečko Kosovej prav tako zastavil po svoje in v naslednjih verzih dopolnil s priznanjem. Pa da bi znal, bi vam zapel o svetlo šumečih topolih, o kraškem soncu v hladnem septembru, o belih ajdovih dolih. Pa da bi znal, bi vam zapel o enem dekletu. Tako rad jo imam in je ne dam za vse na tem svetu. Vprašanje, pa kako bom ljubila, in priznanje, pa da bi znal, prihajata iz dveh oddaljenih svetov, njenega in njegovega, ki jo bodo pevci in pevke nocoj na različne načine prepletali. Še preden jim predam oder, mi dovolite, da pozdravim gospoda Antona Košelina, častnega člana pevskega društva mešanega pevskega zbora Glas Groblje in predsednika krajevne skupnosti Jaše Rodica. Veseli smo, da ste nocoj z nami. Dober večer pa bo zdaj vsem nam zapel mešani pevski zbor Glas Groblje v spremstvu zborovodje Roka Rakarja. Do
Dober večer, so rekli, in svet dveh se je hitro obrnil na glavo. Fant in dekle sta se razšla, njeno ločitev pa sta zaznamovala trpljenje in žalost. Slišali smo še dve ljudskim v priredbi Emila Adamiča. Skladba Vsi so prihajali nosi upanje na prihod ljubega, ki jo izzove pogled na že združene pare. K pesmi Če ti ne boš moj pa je skladatelj pripisal izrazno oznako preprosto iskreno. Na videz preprosta pesem je v resnici precej temna in usodna. No, v nadaljevanju pa bo najprej veselo. Po gorah grmi in bliska, v zraku je vznemirjenost, pričakovanje, oba veste, da bo potrkal na polkna. Vprašanje je le, kdaj? Skladatelj Pavel Kernjak je poleg te priredil tudi koroško ljudsko, Ko bi jaz vedela, v kateri pa ravno to, da ni jasno, kaj sledi, zbuja nelagodje in se prepleta z obžalovanjem. Kaj bi bilo, če bi bilo? V dialog s tem razpoloženjem stopa še zadnja izklopa, ki je pred nami, nastala v priredbi Josipa Pavčiča z naslovom Oh, kaj se boš jokala. Izbrane tri nas torej napeljujejo k razmisleku o ljubezenskih pričakovanjih, ki nenehno prehajajo med vedrino, hrepenenjem in otožnostjo. Naj še dodam, da se bosta kot solista predstavila Tinkara Kovačič in Luka Prelovšek. Pristopimo. Sama čudna zvita
Preko sonce zajde za gori, boš moje žive rekle. Preko sonce zajde za gori, boš moje žive rekle. Pod klančkom sva se srečala, prav milo se pogledala. Solzni so bile obih oči, se to ljubezen stvori. Solzni so bile obih oči, se to ljubezen stvori. Zgodba o nastanku pesmi Planinska roža je resnična zgodba o nesloveni ljubezni, ki jo je popisal Andrej Mrak. Jeseni leta 1872 je v Kobarid prispela mlada učiteljica Karolina Milekova. V majhnem kraju ob Soči je bila pravo čudo, izobražena, samozavestna ženska, učiteljica med učitelji, prava redkost. Nastanila se je v sobici v gostini pri Kotlanju, domačini pa so jo hitro vzljubili. Med njimi je bil tudi mladi kaplan Simon Gregorčič, ki se je v kraj preselil 4 leta prej in med ljudmi prebujal narodno zavest. Simon je vse pogosteje zahajal v gostino, kjer je stanovala mlada učiteljica. Hišni gospodar je pozneje povedal: Simon Gregorčič je prihajal večkrat pozno zvečer k nam v gostino, ko smo že odpravili domov druge goste, in pustili smo ju samo v gostilniški sobi do poznih polnočnih ur. Menda sta takrat kovala pesem. Skupaj sta preživljala zimske dni, njuno prijateljstvo pa je spomladjo preraslo v ljubezen. A Kobarid je bil majhen kraj, kjer skrivnosti niso dolgo ostale skrite. Ljudje so pač začeli govoriti o kaplanu in učiteljici. Simona so premestili v Branik in za seboj je pustil vse, kar mu je bilo najdražje. Tudi njo je pretrganje vizij prizadelo in kmalu po njegovem odhodu je zapisala pesem Sloves. Zgovorni so verzi: po novih hodih boš ravninah, zrl marsikatero rožico, v zeleni, beli le planinah si najdeš rožica zvesta. 7 let pozneje je izšla pesem Ohrani Bog te v sveti, ki je zatem dobila ime Planinska roža. Gregorčič je prek svojih prijateljev, ki so ostali v tesnem stiku s Karolino in morda tudi prek njenih pisem v roke dobil sloves. Odgovoril je z verzi: stoji v planini vas, tam rajska roža rase, za druge ne in zase, za med cvetenjem kras. A meni v danem sveti življenje zdaj veni, ohrani Bog te v cveti, planinska roža ti. Slišali bomo uglasbitev Gustava Ipavca. Njegov brat Benjamin Ipavec je bil sicer prvi, ki je Planinski roži pripisal melodijo. Prav verjetno je, da sta njegovi uglasbitvi prisluhnila tudi Simon in Karolina. Njuna ljubezen se torej ni končala z njegovim odhodom, preselila se je v poezijo. Naj za trenutek oživim v izvedbi solista Simona Zorbana in mešanega pevskega zbora Glas Grobje, ki nam bo pod vodstvom zborovodja Roka Rankarja še prej zapel skladbi Ej tedaj in Zapuščen, obe od glasbi Benjamin Ipavec.
Rodile so se dvi rože na sredi tega polja, pa moja ni bila nobena rožica. In cvile so cvile ti rože na sredi tega polja, pa moja ni bila nobena rožica. In ko so me pokopali na sredi tega polja, ni ena zamana jakala, ni ena rožica.
Kako bom ljubila, k me srce ne boli, ker talanski moj fantič pozabljen še ni. Pozabljen bi bil, ko tak luškan ne bil, pa je luškan tako, da pozabljen ne bo. Besedilo ljudske pesmi Pa kako bom ljubila, po kateri je nocojšnji koncert dobil ime, slika izvenevanje ljubezni, ki še vedno nekako utripa in to tako močno, da je razhod odložen, zdi se nemogoč. Mešani pevski zbor Klas Groblje bo zborovodjo Rokom Rakarjem v nadaljevanju izvedel priredbo skladateljice Katarine Pustine Krakar. Prej bosta zveneli še dve ljudski, najprej Rasti mi, rasti, travca zelena, pesem, ki nosi prošnjo po skupnem domu. Kot solistki se bosta predstavili Jana Kovačič-Limoni in Tinkara Kovačič. Zatem bo zvenela še skladba Ko zbrani gremo vsi skozi vas, značilna vasolavska pesem, v kateri se ljubezen postavlja kot možnost, ki stopi v vas skupaj s fanti. O skupnem življenju v dvoje bomo s pevci in pevkami torej najprej sanjarili, zatem bomo ljubezen izbirali, naposled pa se spraševali, kako živeti zdaj, ko je ni več. Spomin nanjo pa je sila trdoživ. Prijetno poslušanje vam želim. Rasti mi, rasti, travca zelena, tam na tej travci na hišca stoji, tra-la-la-loja, tra-la-la-loja, tam na tej travci na hišca stoji. Notri v tej hišci vojska poslana, notri v tej vojski moj tak lele,
si zavriska mona glas. Deklita gori vstajajo in okenca odpirajo. In okenca odpirajo. Ko pridemo na sred vasi, zavriskamo na vse strani. Dekleta nas poslušajo in okenca odpirajo. In okenca odpirajo. Dekleta bi zaljubljene, ali boste dale pušečke. Mi smo že dale pušečke, ko smo bile stare 16 let. Ko smo bile stare 16 let. Ta večer spremljamo porajanje, pa obhajanje in tudi odhajanje tistega, kar dva, ki si želita biti blizu, tako ali drugače priteguje. Ljubezen, vemo, ni le čustvo, tudi ni le tisti usoden trenutek, ki dva praviloma prijetno pretrese. Prej so njeni pravi izraz dejanja, ki utirajo isto smer, skupno smer. Meglica nad jezerom fantu preprečuje prihod v vas, k dekletu. Tam prek jezera pa se izbranka med tem oklepa prošnje, da bi se prepreka polegla, da bi se našla pot. Narava sodeluje, pot se najde. Pesem Meglica je harmoniziral Oskar Bel. V skladbi, ki sledi,
pa na koncu ne prevlada sreča. Ravno obratno. Narava sprva naklonjeno spremlja odločitev dveh za skupen korak, a ima naposled več ne da pogojev za sobitje. Pod lipico zeleno zdaj stoji samo. Vemo, marsikaj se mora prišteti in odšteti, da je rezultat ljubezen. Slišali bomo skladbo Na lipici zeleni Ivana Resmana, ki jo je harmoniziral Anton Švab. Zadnji je poskrbel tudi za priredbo živahnejše ljudske pesmi Potrkam ples, ki nas bo približala sklepnemu delu koncerta. Izvolite. Elettrici di magico, dolci, corpei,
kaj bo pa zdaj? Fantje, dekliči, vipaži, hudoreči, kaj bo pa zdaj? Ljubica vdalju, Ljubica vdali skočiva reki kroz naj roke se trdno drži, lice pa naj se veselja žari. Ljubica dani, zaljubiš me vidno zasluž. Si zbira po sisi, Priča po kri, srcu si mojem zapisana ti. Polka je ukazana, tla so namazana, kaj bo pa zdaj? Polka je ukazana, tla so namazana, kaj bo pa zdaj? to laži se dobri moj Laži se sin, dobri srce si jedini srbi. Moja je muhasta, sitna jezikasta, trde pesti je koščinih jevo. Polka je ukazana, tla so namazana. Tako so nas pevci in pevke še pred zadnjo nocoj postavili v prostor možnega začetka na plesišče, kjer je nekoč fante in dekleta združeval radosten korak. Pa kako bom ljubila, v tistih trenutkih še ni bilo vprašanje. Se je pa to nocoj večkrat zastavilo s pesmimi, ki so postale del kar 33. letnega koncerta mešanega pevskega zbora Glas Groblje. Predlagam, da pevcem in pevkam na tem mestu še enim iskrenim aplavzom izrečemo hvala za ta krasen večer. Naj še enkrat imenujem tudi izvrstne soliste. Aplavz za Tinkaro Kovačič, pa aplavz za Luko Prelovška. Kot solistka se je predstavila tudi Jana Kovačič-Limoni. In predlagam še aplavz za solista Simona Zormana.
Se zahvalila tudi naši povezovalki, gospe Ajdi, ker z njeno besedo, s pripravljenim besedilom je naš koncert lahko še lepši. Hvala lepa. Najlepša hvala. In zahvalah se pa spodobi tudi, da se še zahvalimo našemu stebru. In ker je moja glava en vrtiljak misli, melodij in vsega, bom rajš prebrala, da ne bo potem brez začetka in konca in brez repa. Tako da, dragi Rok, hvala za tvoje delo z nami, za tvojo potrpežljivost, humor, strogost in predvsem strokovnost. Prav zaradi tebe lahko vsako leto samozavestno stopimo na oder z letnim koncertom in raznolikim programom. Ob tem pa ne smemo pozabiti na vse manjše nastope in prireditve skozi celo sezono, za katero se vedno znova zavzeto in z veseljem pripraviš. Hvala, ker ostajaš naš steber pri prepevanju, ustvarjanju melodij in naši skupni rasti. Mi pa ti bomo še naprej z veseljem kravžljali in barvali lase na svetlo, sivo, a na koncu skupaj smo mešani pevski zbor Glas groblje. Iz srca, hvala lepa. Kar izvolite. Ja, zdaj pa še Tatjana naša. To sem želela. Brez naše Tatjane bi mi verjetno bolj poslušal doma pripevati, ker z njeno energijo in vesnostjo nas vse sto zbogna. Vse priporočamo še naprej. Hvala. Že veselo nekako ostane, čeprav zdaj zborovodja Rok verjetno zahteval še nekaj izbranosti. Še ena skladba je pod nami, predtem pa naj se vam zahvalim, drago občinstvo, za pozornost. Želim vam lep preostanek petkovega večera, vam pa, pevci, veliko prijetnih trenutkov v družbi drug drugega še naprej. Hvala lepa. Srečno. Sem ostal brez besed. Pripravljeno imamo še zaključno pisem na mesto dodatka. Lahko noč. Lahko noč, dekle sladko, rože glavce so nagnile, gozdu pleca tive hvile, lahko noč, dekle sladko, rože glavce so nagnile, ptice v gozdu potihnile.